Polje, kdo bo tebe ljubil? Polje, kdo bo tebe ljubil? Spoštovane poslušalke in poslušalci, lepo pozdravljeni. Evropski svet je konec decembra izglasoval sklep z jasnim sporočilom, naslovljenim na Evropsko komisijo, da je pred sprejetjem nove uredbe o trajnostni rabi fitofarmacevtskih sredstev, ki med drugim predvideva 50-odstotno zmanjšanje uporabe le-teh, nujno opraviti dopolnilno presojo vplivov o širših učinkih take odločitve na kmetijstvo in evropsko pridelavo hrane. Temu premisleku v slovenskem prostoru je bil namenjen petkov posvet v državnem svetu, ki ga je z naslednjimi besedami odprl predsednik državnega sveta Marko Lotrič. Državni svet je v okviru svojega delovanja odločen zagovornik slovenskega kmetijstva kot edinega garanta prehranske varnosti in poseljenosti ter razvoja podeželja. Zaskrbljujoče je namreč dejstvo, da se v Sloveniji pridela vedno manj hrane, da se kmetovanje opušča, da se mladi težko odločajo za prevzem kmetije zaradi slabe ekonomičnosti, posledično pa smo vedno bolj prehransko odvisni od uvoza hrane. Uvoz pa ne le, da ni samo umeven, se je podvržen številnim vplivom kriz, čeprav s količino uvoza žal pogosto narašča tudi število odpoklicev prehranskih izdelkov s polic. V času kriz, vojn, podražitev se vedno bolj zavedamo, da hrana ni samoumevna in hkrati, da je nujna za človeški obstoj in razvoj. Ob tem nam je izrednega pomena, da je hrana zdrava, pridelana lokalno, ter da je hrane dovolj in da je cenovno dostopna. Na današnjem posvetu v državnem svetu bomo premislili uredbo Evropske unije o trajnosti in rabi fitofarmacevtskih sredstev v luči prehranske varnosti. Zavedamo se, da so spremembe v odnosu do okolja tudi na področju kmetijstva nujne. Postopno in smelo je treba preiti na kmetovanje, ki bo prijaznejše do okolja, obenem pa je treba poskrbeti, da ne bomo lačni. Hrana je osnovna življenjska dobrina, zato je prehranska varnost izjemnega pomena. Z današnjim dogodkom lahko zagotovo ponudimo uvide v pomen implementacije uredbe, ki zaenkrat ne nudi alternativnih metod in tehnologij, ampak zgolj omejuje. Poleg omejevanja pa kmetom nalaga dodatne administrativne obremenitve in jim povzroča skrbi, da bodo utrpeli gospodarske in socialne posledice. Lotrič meni, da vse to postavlja slovensko kmetijstvo v zelo težak položaj in prav zato so v državnem svetu na pobudo Komisije za kmetijstvo in v sodelovanju z evropskim poslancem Francem Bogovičem pripravili petkov posvet. V Bruslju so namreč julija lani obelodanili novo uredbo o trajnostni rabi fitofarmacevtskih sredstev in jo predstavili kot ključ za zmanjšanje tveganja za negativne učinke uporabe pesticidov na zdravje ljudi in okolje. Z uredbo, katere zahteve je na petkovem posvetu vodoma predstavil evropski poslanec Franc Bogovič, naj bi zagotovili večjo skladnost cilji z evropskega zelenega dogovora, z uravnilovko za polovico zmanjšali porabo pesticidov po posameznih državah in, kar je za Slovenijo najbolj pereče, popolnoma prepovedali uporabo vseh fitofarmacevtskih sredstev, tudi tistih, ki se uporabljajo v ekološkem kmetijstvu, na varovanih in občutljivih območjih, kar v primeru Slovenije predstavlja približno 50% vseh kmetijskih površin. Franc Bogovič. Uredba o trajnostni rabi pesticidov je ena izmed uredb, ki je med mnogimi sedaj na mizi in bo zagotovo v bodoče vplivala na naš način življenja, na naše delo. Zato je prav, da se pravočasno vključimo v to razpravo, da oblikujemo lastna stališča
in vplivamo tudi na sprejem naše zakonodaje, kajti to, kaj bo ministrica na svetu, sam pa tudi v parlamentu počel na področju te zakonodaje, bo na koncu veljal za nas vse, za način našega bodočega obnašanja, kmetovanja in podobno. Ministrica Irena Šinko je že lani julija v Bruslju opozorila, da se Slovenija sicer strinja, da je potrebno zmanjšati porabo pesticidov na minimalno potrebno količino, ki omogoča pridelavo hrane, ščiti zdravje ljudi, ohranja plodno zemlje, opraševalce in biotsko raznovrstnost, hkrati pa je kot kritično izpostavila nerazpoložljivost alternativnih metod zatiranja bolezni in škodljivcev in predvsem za nas popolnoma nedopustno zahtevo, da se na območjih Nature 2000 in ostalih varovanih območjih prepove uporabo teh sredstev. Vse to je v petek tudi ponovila. Takšna prepoved pa za Slovenijo je seveda absolutno nesprejemljiva, saj bi imela velike negativne posledice na zagotavljanje prehranske varnosti. Zato Slovenija ne podpira splošne popolne prepovedi uporabe FFS-jev na občutljivih območjih v delu, ki se nanaša na Naturo 2000, na zavarovana območja narave in območja zavarovana po vodni direktivi. Podpiramo pa sprejem ukrepov, omejevanja ali prepovedi rabe določenih fitofarmacevtskih sredstev na teh območjih, ki imajo dokazano negativen vpliv na cilje ohranjanja narave, stanje voda oziroma vire pitne vode. Ministrica Irena Šinko pa je še opozorila. V Sloveniji smo z velikim zanimanjem pričakovali rešitva iz predloge nove zakonodajne uredbe o trajnostni rabi fitofarmacevtskih sredstev. Upali smo, da se bodo v predloge upoštevale dejanske težave in posebne okoliščine v državah članica, ter da bodo predlogi sorazmerni in uresničljivi. To je zlasti pomembno, ker kmetje fitofarmacevtska sredstva uporabljajo za varstvo rastlin pred škodljivimi organizmi pri pridelavi hrane. Slovenija zato izraža zaskrbljenost v zvezi z izpostavljenimi predlogi komisije iz osnutka uredbe. Za Slovenijo je ključno, da sprejeti cilji zmanjšanja rabe fitofarmacevtskih sredstev ne povzročijo zmanjšanje kmetijske proizvodnje, ter s tem ogrozijo prehransko varnost in povečanje odvisnosti od uvoza hrane. Zakonodajni predlog je zato potrebno izboljšati tako, da bo hkrati učinkovito prispeval k zmanjšanju tveganj, povezani z uporabo fitofarmacevtskih sredstev, ter upošteval razlike med državami članicami, še posebej, kar zadeva kmetijsko proizvodnjo na občutljivih območjih. Stališče ministrstva in vse napore, ki so jih v njihovih službah naredili v minulem obdobju, je pohvalil predsednik Komisije za kmetijstvo Državnega sveta Branko Tomažič. Vesel sem, da je ministrstvo za kmetijstvo na čelu z ministrico Ireno Šinko, se ji zahvalim, da je pristopila k temu razmišljanju evropskemu poslancu Bogoviču, pa večji del kmetijskih nevladnih organizacij, ki smo prvič rekli Bruslu ne. Ki bi morali večkrat to izpostaviti na marsikateri birokraciji, na marsikaterih ukrepih, ampak žal smo tiho. In upam, da bo ta stvar šla tudi naprej za druge segmente. Na petkovem posvetu je sicer bilo čutiti precejšnjo zaskrbljenost, kaj bo prinesla prihodnost na tem področju. Je pa evropski poslanec Bogovič že v prvem delu posveta nanizal nekaj za Slovenijo sprejemljivih rešitev, med katerimi je tudi obvezna uporaba integriranega varstva rastlin za vse večje kmetije. Mislim, da smo kar na dobri poti, nadaljujemo trende, ki smo jih imeli v zadnjih desetletjih, razpolovilo 90, za četrtino zmanjšalo 20 v Sloveniji, upošteva to razliko med državami, ki imajo od pol kile pa do 8 kil pesticidov na hektar različno, spremeniti moramo definicijo občutljivih območij in tudi režime na teh območjih. Sam mislim, da bom tudi predlagal v tej smeri, da bi bila ta obvezna uporaba integriranega varstva rastlin za večje kmetije, mogoče so te številke so čisto iz zraka vzete, lahko so tudi zaradi mene manjše, vendar pa se bojim, da tistih kmetje, ki imajo pol hektara, ne vem, če bojo kakšen register dnevno pišvali, ali pa tudi 2-3 hektare. Po drugi strani, podpreti ukrepe, kot je integrirano varstvo rastlin, odlično ukrep v Sloveniji, ki je v eni finančni perspektivi izpadlo iz sofinanciranja, zdaj se vrača, podpirati ukrepe ekološkega kmetovanja in s temi praksami, ki se v teh kmetijstvih pojavljajo,
tudi biodinamično in podobno, seliti to v splošno prakso, podpora preciznemu kmetijstvu, od napovedi bolezni in škodljivcev, precizna nanos škropiv, mehanska obdelava, skrajšanje postopkov, registracija bioloških in klasičnih fitofarmacevtskih pripravkov, spodbujanje razvoja žlahnjenja odpornih sort, tudi tu so ovire v Evropskem parlamentu, in pa nekaj, kar me v kmetijstvo vedno moti, ne priznavam principa ali-ali, eden vse prav dela, drug pa vse narobe, zato upoštevamo princip in-in in naredimo pravo razmerje med posameznimi tipi kmetovanja, kajti ta kmetovanja konvencionalna, integrirana, ekološka, biodinamična, imajo tudi svoje trge, omejitve na trgih, in če bomo imeli prav balans v družbi, ob upoštevanju zgore navedenih smernic, mislim, da gremo lahko v pravo smer. In pa nekaj, kar tudi želim, in to je tudi namen, da danes, zato smo tako pestri sestavi, da strokovno, pošteno obveščamo in osveščamo potrošnike, ker mislim, da so mnogokrat tudi zavedeni v informiranju. Na posvetu je posebno pozornost požel nastop Boštjana Noča, predsednika Čebelarske zveze Slovenije. Ta je med drugim opozoril na dejstvo dobre prakse, ki smo ji več kot zadnjih 10 let priča v Sloveniji. Mogoče premalkrat govorimo tudi čebelari, da v bistvu večji problem kot uporaba FFS-jev v kmetijstvu je uporaba tega pri tako imenovanih vrtičkarjih. Tam se uporablja, bom rekel, ogromno razno raznih fitofarmacevtskih sredstev in tam so te embalaže tako velike, če ima doma nekdo, bom rekel, par kvadratnih metrov, jaz večkrat rečem, dodaš malo, pa še malo za vsak slučaj, pa še malo za zraven, zato da to ne v koncu ne ustane. In to gre potem v vodo, to gre potem do čebel in ne vem kaj še vse. In tukaj bi bilo treba več narediti, ker tam pa res ni potrebe uporabe. Pri tem je Noč opozoril, da zadnja leta ne beležimo več pomorov čebel. Na radiju Ognjišče poslušate kmetijsko oddajo. Na petkovem posvetu pa je posebno pozornost požel nastop Blaža Brodnjaka, predsednika uprave Nove Ljubljanske banke in tudi vinogradnika. Zato ga, spoštovane poslušalke in poslušalci, objavljam v celoti in vas vabim, da mu prisluhnete. Bom nekoliko drzen in bom seveda dal pred nas vse velik izziv. Globalno je civilizacija zaplezana. Odvija se leta 2023 globalni obračun hegemonov za prevlado. Evropska unija, pa to je zadnjič profesor ekonomije iz ekonomske fakultete v Srbiji, mi podal ta izraz, ki zelo dobro opredeljuje to, kako dejansko tudi jaz razmišljamo o Evropski uniji, pa je muzej iluzij, slonečih na starem denarju, z družbe z malo otroki, rojenimi zlatimi žličkami v rokah, ki preko razno raznih civilnih inicijativ človeštvo postavljajo pred nepremostljive izzive. Teza. Lahko se strinjamo ali ne. To je moja teza. Zatem vehementno stojim. Evropska unija je zaplezana. Je nastala po drugi svetovni vojni, kot odgovor na seveda nenehne vojne v Evropi, kot mehanizem, ki zagotavlja prost pretok ljudi, blaga in kapitala, vendar je legitimirana ekonomska kolonizacija. Če ena teza. Zdaj pa, če smo res v takih okoliščinah, je treba sklepati lokalna zavezništva med lokalnimi kmeti, med slovenskim kmetijstvom in gospodarstvom in finančnim sektorjem in politiko. In danes sem vesel, da je to ena od tem, pri kateri očitno slovenska politika sledi poenotenim interesom slovenskega gospodarstva, kmetijstva in finančnega sektorja. Sem bil pozitivno presenečen, ministrici dajem veliko priznanje in spoštovanje. Veliko priznanje in spoštovanje izrekam predstavniku čebelarjev, ker je samo v povezovanju, medsebojnem razumevanju in dognanjih znanosti, za božjo voljo, Švicari so na referendumu seveda odločili o tej stvari, ker so odgovorni in imajo direktno demokracijo nekaj 100 let. Ne? Mi pa imamo seveda zbor politikantov, ki populistično sprejemajo odločitve, ki imajo neverjetne posledice na našo družbo. To govorimo seveda, ko govorimo o energetskem prehodu, ne? Zelenem prehodu, to, kar se z avtomobilizmom dogaja, je popolna neumnost, ampak res neumnost, potrjujem Andrejeve besede, ne? Je zabloda. E-mobilnost ni končna igra in nikoli ne more biti končna igra, ker bi morala imeti vsaka pumpa nuklearno elektrarno, če želite ta krati napolniti 100 vozil. Ne? Enostavno ni izvedljivo, fizično, fizikalno, ni izvedljivo. Ne? Tako kot ni fizikalno izvedljivo, ne, da uvedemo zdaj pa to vrstno prepoved.
Zdaj pa se, ne, najprej na osebno del, na osebno del zgodbe prevedem mojo razpravo, potem pa še na bančni del zgodbe. Obrezujem trte od 10. leta, v gimnaziji sem prišel z diskoteke, ob 3 zjutraj pa ob 6. foter me dvignu, pa šla škropit, štiraco na rame, pa gremo, strmo, haloško, pobočje. Ne. Letos sem žagal 55 let stare trte Sauvignona, ki daja neverjetno mineralnost haloških vinogradov in sem ob tem jokal. Zlata trsna rumenica. Francozi sem govoril z dobaviteljem opreme, zdaj ko opremljamo klet oziroma bomo uredili klet, je rekel, veste, mi smo to 4-krat z resnim karantenskim ukrepom uredili. V Sloveniji učinkovitega sredstva nimamo registriranega. Dokazano, smo poškropili, pa ni delovalo. Izziv je v izobraževanju kmetov, na eni strani seveda, da bomo s preventivnimi ukrepi z primerno obdelavo zemljišča in trte in tako naprej pripravo trte, da bo odpornejša, ne, lahko seveda izvajali preventivo, koliko se da. V skrajnih okoliščinah pa žal ne bo šlo. Ne bo šlo. Upam, to je letos je bilo 1% trt, ki smo jih spulili. Ne? Upam, da naslednje leto ne bo 8, ker potem je naslednje, ne, 10 hektarjev vinograda fuč. Videl sem, da se zdaj vrščamo, ker smo še eni redkih entuzijastov, ki v Halozah še sadijo nove vinograde. Sadimo nov vinograd na zapuščeno pobočje, 3 hektarje aprila. Ne? Upam, da bomo s tem ne bomo izgubili upanja. Ker je potem čez 4 leta šele prvi roden nasad. Ne? 4 leta, to ni tako kot njiva, ko zorješ, pa je potem nova sezona. Vinograd je nova sezona čez 4 leta, ko šta pa 50 jure od nova hektarja, oziroma 2 hektarjev. To zdaj pa tudi financiram. Ne? Tako da niso to heci. Lahko se odločimo, da ne bomo pili vina, pa ne bomo pili piva, pa grejo hmeljišče, pa vinogradi. Vinogradi, ne? Sadje pa upam, da bomo uživali, ne, prehranski verigi. Verjemite, so tuje rodne, invazivne, škodljive vrste, pred katerimi nimamo zaščite. Dodatna teza. Lani smo šli povsem na biološko prepariranje vinograda, 40% grozdja smo vmetali na tla zaradi uvidja. Letos smo poskusili in če ne bi v prvi polovici julija zaščitili z učinkovitim fungicidom, ne bi trgali. Prvih 14 dneh julija je na haloške trte padlo 1 mm dežja skoraj vsak dan ob 7. zvečer, ob 95 stopni vlažnosti in 20 stopinjah čez noč. Fantje, ki so letos razen ene izjeme pridelovali organsko, niso trgali. Kaj če se to leto ponovi naslednje leto. 2 leti brez pridelka. To je konec kmetije. To je konec kmetije. Ne? Jože Kupljen, legenda slovenska vinogradniška, ne? Bog mu daje večni mir, ne? Je rekel, ne? Vinogradnik mora imeti 3 letnike. Enega na trti, enega v kleti, ne? Enega pa na banki, da preživi. To je stara modrost. Ne? Zdaj se pa zgodijo s klimatskimi spremembami, ki jih ne znamo obvladovati zaradi geopolitičnih, ne, igrc na planetu, ker ne izobrazimo afriških in azijskih žensk dovolj, da ne bi rojevali 8 otrok, otot izhaja rast populacije. Otot izhaja rast populacije na svetu. Otot prihaja vse, da potrebe po večji obsegu hrane, proizvodnje hrane in tako naprej. Znamo pa take izzive, da bomo pa od Slovenk in Slovencev, ki živimo v raju na zemlji, zahtevali, da prenehamo pridelovati na vzdržen način svojo hrano. Zato govorim o regijskih partnerstvih. Zahodni Balkan, vsi ga odrivajo. V Srbiji imajo 2 milijona hektarjev neobdelane, najbolj rodovitne zemlje v Evropi. Pa mi se moramo povezovati na regiji Zahodnega Balkana, da bomo tukaj samo uskrbni. Ne z Nizozemske, to je ekonomska kolonizacija. Srbi so pa naši partneri. Zelo velika razlika. To so teze, ki so seveda zdaj v kontekstu evropske povezanosti problematične, se zavedam tega. Ampak odrivanje Zahodnega Balkana je dolgoročno katastrofalna odločitev Evropske komisije. Ena od največjih katastrof zadnjih 50 letih. Namesto da bi se zdaj še posebej pojavil tega izbruha vojnega, ne, pritegnilo Zahodni Balkan v Evropsko komisijo, v Evropsko unijo, ne, in tem na naše področje. Ne. Se pravi, ko govorim kot vinogradnik, ne gre. Ne gre. Organiki letos niso trgali, fantje. Razen enega, ki je pa škropil vsake 3 dni. Vsake 3 dni, pa ima posebej dobro lego, ker je obrnjeno na jug, na 400 do 500 metri nadmorske višine, pa ima več čas zgonski veter. Halo za seble, meglice, jutranje, celo poletje, od 20. augusta do 15. septembra, vsako noč, daš, kome smo pobrali grozdje? Vlaški rizling, v 3 dneh bo tritis porjavelo in propadlo. 3 dneh. Ne? Zdaj pa okej, okay, rabimo imeti vina, pa hočemo pa upam sadje. Zdaj se pa na bančni vidik vrnem. V NLB smo pred nekaj leti sprejeli odločitev, da zavestno gremo razvijati podporne mehanizme slovensko kmetijstvo. Zato, ker je to v interesu nacionalne zavesti. Smo sistemska institucija. Želimo odgovorno ravnati do ključnih panog za obstoj tega naroda. Zato želimo se sami tudi dodatno izobraževati, ne, kaj so tehnološki napredki, kako lahko kmetom pomagamo, sodelujemo na raznih konferencah, pomagamo pri izobraževanjih, podpiramo to vrstne konference, ne, podpiramo prenose tehnologij,
podpiramo, da se hiter prenos novih dognanj znanosti ne, izvaja, ko gre za nove biološke preparate, ki so učinkovitejši. Ne, za trsno rumenico imamo neučinkovitega, fantje brdih, pa se sveda Švarca, ker še ima Vitalije vinograde, pa se italijanskim pristopila. Bodimo konkretni. Ne. Vse to vejo fantje z krasa. Ne. Bodimo konkretni. Mi pa hvala za pač nimamo Italije vinogradov. Pa ne moramo poškropiti s tistimi. Ne. Pa moramo s temi, kar je v Sloveniji legitimno. Pa so oni italijanski validirani, verificirani, najsodobnejše dognanje znanosti. Švicari verjamejo v znanost, mi dokazano ne verjamemo v znanost. Od korone naprej, ne? Že mislim, nikoli nismo. In bančniki seveda ne samo, da želimo podpirati, krati se moramo vsi skupaj zavedati, da nismo karitativne institucije. Bančniki financiramo lahko samo projekte z vzdržnim denarnim tokom. Če pa ti dve leti nimaš prihodkov, nimaš vzdržnega denarnega toka in potem tudi nimaš dostopa do finančnega sistema. In lahko ne, imaš srečo kot moj brat, da jaz pomagam takrat, ne? Če pa nimaš ne, takega brata, potem pa ne gre. Tako da ljudje, nehajmo živeti v muzeju iluzij, vrnimo se svojimi nogami na zemljo in začnimo obdelovati odgovorno, kar Slovenci počnemo. Strinjam se s tezo, da imamo prej premalo kot preveč obdelovalnih površin. V Halozah je pred 35 leti bilo 3500 hektarjev vinogradov, Andrej je tu nekje, ne? Zdaj jih je 680 ljudi ali 700. Petina! Ko sem bil star 5 let, sem s dedkom hodila po lovišču ob nedeljskih ne, skupinskih lovih, so pojagali po 25 zajcev, po 25 fazanov. Danes niti enega ne vidijo. Divji prašič ni bil lov na divjad v Halozah. Zdaj dela ekstremne škode. Srnjad pa tako, da smo v četrtem letniku na 400 trtah modrega pinoja pobrali 40 kg. To je Slovenija. Pika polovnic, koliko želite, čebelice, koliko želite. Zadnjič sem bil v vinogradu in se pred menoj iz grape dvignul belorepi orv, največji evropski orv. O tem govorimo. Dva krokarja, stalna krožita nad vinogradom, dve kanji. Ne? Slovenija je raj na zemlji. Če se spomnite, mlad medved je po Rožniku se sprehajal nedavno. Imamo največjo in najbolj zdravo ne, relativno populacijo velikih zveri v Evropi. Kar pomeni, da imamo največjo, najbolj zdravo populacijo velike lovne divjadi, kot so jenjat in srnjat. In divji prašiči in tako naprej. Ne. Pa še zaključim s tem, kar me je šokiralo, pozitivno šokiralo. Zadnji so šla ženo na nabrežje Ljubljanice, tam velča, kjer živiva s ostru, pobirati te kamenčke, ne, prot, zato ker smo v svojem sovinjonu zaznani mineralno noto, ne, pa sem nekaj tam, kot da ne, vonjaš malo ne, mokar kamen ob reki. Ne, ta je zgodba, seveda, ne, ampak... In so šla iskati par tistih prodov, da bi jih poslikali, ne? In so pred menoj v Ljubljanici, 20 cm od nabrežja, bili trije taki samci sulci. V Velčah. Trije taki sulci. Slovenija je raj na zemlji, ne dovolimo, da nam ga vzamejo. Hvala lepa. Tako je na petkovem posvetu povedal Blaž Brodnjak, predsednik uprave Nove Ljubljanske banke in vinogradnik. Vse oči so zdaj usmerjene v Bruselj in pobudo sveta, da se torej po pameti pristopi k reševanju tega področja. Skrbi pa nova pobuda med evropskimi poslanci leve strani, ki kot nasprotovanje ali pa v posmeh temu razmisleku predlaga kar 80% zmanjšanje porabe pesticidov do leta 2030 kot tisti pravi korak. Dogajanje bomo spremljali v naših naslednjih oddajah. Poslušate podcast Radia Ognjišče. Podcast Radia Ognjišče. Mineva 8 mesecev, kar je ustavno sodišče, dokler na pobudo dr. Uroša Stepišnika ne odloči v postopku za oceno ustavnosti uredbe o vodovarstvenem območju za vodno telo vodonosnika Ljubljanskega polja ter nekaterih določbah zakona o fitofarmacevtskih sredstvih in zakona o vodah, začasno odredbo kmetom, ki imajo zemljišča na teh območjih, prepovedalo uporabo vseh fitofarmacevtskih sredstev. Kmetijsko-gozdarska zbornica Slovenije in kmetje ustavno sodišče pozivajo, da o zadevi odloči čim prej, saj je pred vrati nova pridelovalna sezona. Na ožjem vodovarstvenem območju Ljubljanskega polja se nahaja približno 86 hektarov kmetijskih zemljišč, ki so v lasti 89 lastnikov. Ti na tej zemlji, poleg travinja, pridelujejo zelenjavo na 17 hektarjih površin, ozimna žita na 14, šparglje na 8 in krompir na dobrih 5 hektarjih površin.
Začasna prepoved uporabe vseh fitofarmacevtskih sredstev, ki jim jo je za čas odločanja o pobudi za oceno ustavnosti naložilo ustavno sodišče, jih pred novo pridelovalno sezono pušča v negotovosti, pravi Roman Žveglič, predsednik Kmetijsko-gozdarske zbornice Slovenije. Mi zdaj se iz tega mesta še enkrat pozivamo ustavno sodišče. Naj res to zadevo vzame v obravnavo in naj naredi končno, naj izda končno odločbo, ne pa da pusti kmete v negotovosti in se pravi prepuščene samem sebo. Žveglič dodaja, da so se s pozivom obrnili tudi na pristojnega ministra Uroša Brežana. Kmet Pavel Zatler pa dodaja, da jih je odločba ustavnega sodišča lani sredi pridelovalne sezone presenetila in so utrpeli škodo, ko za zatiranje napadov škodljivcev niso smeli uporabiti niti sredstev, ki se sicer lahko uporabljajo v ekološki pridelavi. Takole je pojasnil zaplet. Ne samo, da nič ne pove, reko ministrstvo za okolje ali pa ministrstvo za kmetijstvo, ampak nimajo pripravljenega nobenega scenarija, kaj se bo zgodilo, ko bo neka odločitev. Ker potem, ko bo neka odločitev, bomo šele začeli razmišljati, kaj pa sedaj. Ne, mislim, da je to čist prepozen, da tudi bi mogli zdaj že imeti pripravljen scenarij. Če bo to stalno prepoved, je treba ukrepati tako, če ne bo prepovedi pač drugače. Ne. Za lažje razumevanje problematike bi jaz večkrat predstavil, kaj vse se na tem vodovarstvenem področju skozi leta dogaja. Dejansko tukaj poteka črpanje vode že predvsej preko 100 let in v tem času bi dejansko ni bilo nikoli problem z onesnaževanjem, delno tudi zaradi naravnih danosti, ker je tukaj zelo debel plast, debela plast te zemljine oziroma peska, katera dejansko vse, kar se koli zgodi na površini, očisti. Se pravi, v samo vodo dejansko ni nikoli še prišlo zaradi kmetovanja praktično ničesar. So sicer drugi težave, v katerih pa, bi rekel, samo ministrstvo ne razglablja. Se pravi, prvič, ko so začeli iskati, kaj je tukaj nevarno, to je tukaj 20 let nazaj, so na ministrstvo za okolje, oziroma to zadevo je pripravljal KIS, Kmetijski inštitut Slovenije, prišli z idejo, da bi kompletno ta področje cone 1 zatravili, s tem, da bi bilo treba potem to travo seveda odpeljati, oziroma posušiti pa odpeljati. Prišli so do težave, kaj zdaj s to travo, se pravi, to travo bo moral nekdo pojesti, da če pa nekdo pojedel, bo pa gnoj nastal. Ne? Se pravi, so prišli v kontradiktornost same rešitve, tako da so to hmalo pustili. Potem so nekako prišli, dajmo mi iti na ekokmetijstvo. Zdaj pa takrat se ekokmetijstvo še ni toliko vedelo, kako se bo s tem zadevo razvijala, ampak danes vemo, da ekokmetijstva brez živinorije ni. Rabiš hranila in to dobiš spet, se pravi, zopet začaran krog, kako zadevo rešiti. Potem se je sprejela neka uredba, v kateri za to vodovarstveno področje v kateri se nastavlja ves čas samo problema kmetijstva in so se pač postavile določene omejitve. Naknadno so bile potem določene omejitve pri rabi FFS malo spremenjene, tako da določena FFS je manj nevarna. FFS-ji so se dovolili, pač večina tistih nevarnih pa je seveda tukaj strogo prepovedano. Ta zadnja varianta, ko so pa daj prepovedana vsa FFS-ja, tudi tista za ekokmetijstvo, pa pomeni, da je, bi rekel, čist drugo situacijo. Mi smo imeli lani sred leta polna polja, pripravljena, da se bo zadeva dozorela, to, ampak stvar se niti ni končala, veliko tega je propadlo, zaradi tega, ker nismo mogli teh agrotehničnih ukrepov speljati do konca. Zdaj, če jaz mehen špekuliram, kaj se bo v prihodnosti dogajalo, se pravi, da so bili prepovedana fitofarmacevtska sredstva, verjetno bojo kmal prepovedana farmacevtska sredstva za zdravljenje živali, v končni fazi tudi farmacevtska sredstva za zdravljenje ljudi, se pravi zdravila. To bila nekako logična posledica, ker ministrstvo za okolje ves čas poudarja, da moramo tukaj zelo previdno ukrepati, se pravi previdnostni ukrepi so to nekako niso dokazani, da so, ampak vsi neki previdnostni ukrepi.
Tako kmet Pavel Zatler. Na Kmetijsko-gozdarski zbornici Slovenije, ki kmete v tej zadevi zastopa, od pristojnega ministrstva za naravne vire in prostor, zahtevajo pripravo tehnoloških navodil za pridelavo brez uporabe vseh sredstev za varstvo rastlin, hkrati pa tudi naj določi postopke in višino odškodnin za povračilo škode. Poslušate podcast Radio Ognjišče. Podprite nas s svojo oceno. Na Čebelarski zvezi Slovenije so kritični do končnega besedila uredbe o izvajanju intervencij v sektorju čebelarstva v okviru strateškega načrta skupne kmetijske politike do leta 2027. Opozarjajo, da so aktivno sodelovali na vseh pripravljalnih sestankih, a njihovih predlogov v končni verziji niso upoštevali in zdaj prihaja do zapletov z neizvedljivostjo. Predsednik Čebelarske zveze Slovenije Boštjan Noč. Vemo, da je nova skupna kmetijska politika bila sprejeta. Vemo, da se je dolg časa usklajevala, da so se v tem času zamenjale po mojem tri vlade, ne, različne. In vsak ima nek svoj pogled. Mi smo kot Čebelarska zveza z našimi člani sodelovali v vseh teh delovnih skupinah in moram reči, da smo pripravljali predloge, vse preveč, kot se nam je pač zdel, da so te skupine sami sebe namen in da v bistvu sedimo, dajme predloge, na konc pa itak se vse mudi za zadnji trenutek in grejo nekatere stvari skozi v nasprotju z mnenjem stroke. V našem primeru smatramo, da bi kar nekaj stvari moglo biti v izvedbenih načrtih narejen, bom rekel, manj zbirokratizirano, predvsem tudi bolj v prid čebelarjem in včasih razumeti, da je v Sloveniji čebelarski sektor, tako tudi ostali kmetijski sektor, drugačen kot je pa v drugem delu Evrope. Mi govorimo, da je ključno, da imamo pri nas gosto poseljene čebelnake, da imamo zagotovljen opraševalni servis. Seveda, ker smo mi majhni, mi nikoli ne bomo imeli nekih plantaž, kjer bomo čebele pelali na eno pašo in bo pol Slovenije na ene paši, tako kot recimo Francija ali pa take države, ki imajo ogromne količine. Mi imamo drugačen pogled, zato smo mi tudi nekatere stvari strani Čebelarske zveze predlagali državi drugače. Predvsem nas, bom rekel, motijo tej roki, ne, ker tisti, ki malo se spoznajo na čebelarsko leto, vedo, da čebelarsko leto ne more končati sred čebelarske sezone. Recimo, in mi moramo ukrepe zaključiti 1. augusta, 31. 7., ampak takrat je še višek čebelarske sezone in določene raziskave, določene stvari je ne mogoče v tem času izvesti. In mi smo prosili, da bi ta rok podaljšali na 15. september, zato da bi bila ta čebelarska sezona mem enostaven, nam noben ni prisluhnil, sicer na konci agencija vseeno za 15 dni popustila, ampak, a veste, če bom rekel, birokratska zadeva gre pred strokovno, je včasih naroden. Ker mi moramo razmišljati, kako bo jo ukrepi koristni za čebelarstvo, ne kako bo birokratsko najlažje narediti. In tukaj imamo vedno težave, da dejansko stroke v tem delu noben ne posluša. Prav tako smo mi predlagali večje deleže sofinanciranja za ekološke čebelarjenje. Mi smo predlagali, da je vstopni prag za čebelarske ukrepe 5 panjev, potem je bilo strani države rečen 10 panjev. Potem mi smo hoteli tudi, da je najmanjši prag za kandidature 300 evrov, zdaj le 400 evrov. Ali se treba je vedeti, da če hočemo čebelarjem na terenu pomagati, a ne, in glede na to, da je velika večina čebelarjev in upokojencev in da imajo nizke penzione, in zdaj, če pogledamo, da je prag vstopni za kandidirati na sredstvo visok, to za mrsko se ga pomeni skoraj eno penzijo. In ni to tako enostavno, kot se nekdo predstavlja. Ne. A veste, ker te čebelarski ukrepi niso narejeni tako, kot so v razpisih za kmetijstvo, da ti daš vlogo in potem, če imaš odobren, kupaš. Ti moraš tukaj kupiti opremo, potem pa šele zveš, ali boš dobil sofinanciranje ali ne. Po opozorilih čebelarjev je torej največ težav pri intervenciji raziskovalno delo na področju čebelarstva in intervencijah o sofinanciranju čebelarske opreme, delovanju čebelarskih društev ter sajenju medovitih rastlin.
Predsednik Čebelarske zveze Slovenije Boštjan Noč je tudi povedal, da so bili pozitivno presenečeni nad kondicijo čebeljih družin ob prehodu v zimovanje, saj so šle v zimsko mirovanje številčno bistveno močnejše od pričakovanj. A vseeno ostaje neznanka, kako bodo, glede na hudolansko sušo, čebele zimo dejansko preživele. Za zdaj je za to oceno namreč še prezgodaj. Čebelari po njegovih besedah zdaj upajo na postopen prehod v pomlad in čim daljše obdobje nizkih nočnih temperatur. Te bi morale trajati vsaj do konca februarja, da se rastline ne bi prehitro prebudile in bile tako pretirano izpostavljene spomladanskim pozebam. Dolgoročne vremenske napovedi so tem željam trenutno naklonjene. Tako smo, spoštovane poslušalke in poslušalci, pogledali na najbolj aktualno dogajanje na področju kmetijstva. Tudi v prihodnjem tednu bomo z vami, z našimi rednimi rubrikami in oddajami. Vsako jutro po poročilih ob 9 vas vabimo, da prisluhnete minutam za kmetijstvo in podeželje, ki jih lahko v celotni dolžini spremljate v istoimenskem podcastu. V torek ob 11:15 boste lahko prisluhnili oddaji Slovenska dežela. Prihodnja kmetijska oddaja pa pride na vrsto spet čez teden dni. Oddajo sem pripravil in vodil Robert Božič, za tehnično izvedbo je poskrbel Boštjan Smole. Hvala za poslušanje. Podprite brezplačen dostop do naših vsebin in postanite prijatelj Radia Ognjišče.